Nahajamo se v športnem parku Ruše, malo bolj natančno v čolnarni športnega parka. Ste prišli na predstavitev veslanja, ki se izvaja vsak četrtek od 4. ure do 7. ure, kjer imate možnost veslati v kajakih, kanujih ter supih. Strokovno sposobljen in izobraženi kader vam omogoča strokovne nasvete, pravilno uporabo opreme ter poskrbimo za varnost med samo plovbo. V naši čolnarni razpolagamo z različnimi plovili. Imamo kajake enosede, kanuje dvosede, kanuje štirisede, tako da so primerni tako za posameznike, kakor tudi za družine, kjer se lahko odločijo za veslanje. Tako da vas vljudno vabimo, da se nam ponovno pridružite vsak četrtek ter na tradicionalnih dogodkih. To je izpostavil bi Ruško plažo, katera bo 2.7. in spust Dravantura, tradicionalni dogodek, kjer se bomo zaplovili, spustili od športnega parka oziroma te čolnarne do Mariborskega otoka. Tako da vljudno vabljeni, pridružite se na naših aktivnostih, približati vam želimo vrejo rekreacijo, veslanje, tako da Drava nam ponuja te možnosti, izkoristiti moramo in vljudno vabljeni.